Metka prihaja iz kolektiva Vse ali nič, zavoda Bob, nekaj več nam bo pa povedala o prekarnem delu in nevladnem sektorju, iz katerega tudi izhajaš, a ne? Ja, prihajam iz nevladne organizacije, ki deluje v javnem interesu v mladinskem sektorju. In kot cel nevladni sektor smo tudi mi podvrženi temu prekarnemu projektnemu financiranju, kar pomeni, da teh 7800 zaposlitev, kolikor jih je CNVOS v letu 2017 preštelo v nevladnem sektorju, je prekarnih zaposlitev. In poleg tega, da mi delamo na pogodbe za določene čase oziroma vezane na projekte, tudi angažiramo sodelavce preko avtorskih, podjemnih pogodb, kar pomeni, da je tu cela vrsta ljudi, ki delamo prekarno. In zato pozivamo v imenu vseh prekarnih delavcev, da odločevalci ne zajebejo vsega, kar bi se zajebat dal in enkrat končno izvede neke ukrepe, ki bodo nas vse potegnili iz tega dreka. Hvala, Metka. Mislim, da imamo že naslovnico za jutrišnje časopise, vlada ne zajebati.